ker direktora ni bilo, sem ga poklical, da tudi ne bo. Pravi, da se vozi v Ljubljano, kao rihta dnar. Verjetno, ne verjetno. To nije preko subotne nedelje. Kako rihta dnar vam mjesec dana? Rihta dnar tri mjesec, pa već. To vemo vsi. Po njegovih besedah je tak, da bi naj se sreda četrtek dopolno. Trumpi, ne? Čistak, jaz vam prenašam informacije. Zdaj, če se mislite, morate z mene delati, bolje brez veze, da govorim. Jaz vam prenašam to, kaj on meni zdaj povedal. Tudi je rekel, da nekak ne želi več se prihajati na shode, da bo komuniciral z stavbnim odborom. Nekaj ponavljam, rekla je, da so v sredo četrtek bi se naj vložilo, kaj manjka za stečaj, oziroma za stečaj, kaj manjka za prisilno poravnavo. Najeta je nekakšna agencija, ki se s tem ukvarja, ki je tudi zagotovila, da bi naj šla ta prisilna poravnava skozi, kar pomeni, da bi se okvirno do 15. augusta naj zadeva zaključila. To pomeni, da če do 15. augusta ne bo prisilka šla skozi, sodišče avtomatsko obloži predlog za stečaj. To je zdaj informacija, to je informacija, ki sem jo dobil od novega direktorja. Na nas vseh je, ali verjamemo, ali ne verjamemo. Mislim, da več nišče ne verjame. Nas je pa... Če pa je drugi rok za vložitev, ne pa četrtek. Drugi august je rok sam. Imaš tudi druge informacije, jaz prenašam točno to, kaj je rekel direktor. Zdaj, če... No, glej. Zdaj, ni noben problem. Zdaj, če nam laže, nam pač laže. Ne vem, če ima smisel, da smo tu. Da stajamo pred upravo, da se gledamo v rakne stroške. Rekla sem jela, ne? To je sem čuta, ne? To je sem čuta. Jaz predlagam, da smo doma, da tišči tako, da bomo odgovarjali, da se pa tukaj dobivamo tam. Ampak to bi bilo dobro v petek, da pridemo si. Je lahko predvsem. Jaz, apsolutno, bo stavljeni dvor tako se z njim dobil. On je obljubil, da bo dvigal telefon, tako da bomo se z njim vsake primere mi dobili, pa najkasneje petek smo tako, da moramo zoveti vsi skupaj. Ampak ni pa smiselno, da smo pa vsak dan tu, pa se dobiramo. Да, без трошки.